Sončni Koper, dober dan. Hej folk, javljam se iz Sončnega Kopra, kjer je poletje na vrhuncu, sonce ga nabija v glavo, vreme je res fantastično in za vas imam eno izjemno novico. Danes je namreč iz cele prispel paket, v njem pa novi okusi, egoist, skittle bomb in pa lemon tart. No, če si grem nekam skladit v senčko, ker tu me bo sonce dobesedno stopilo, potem pa vam jih z veseljem predstavim. Oh yeah! Evo me nazaj, folk, sence nisem našel, zgleda, da mi je usvojeno, da se ga danes topim na soncu. Pred mano sta dva top shit sadna poletna okusa, lemon tart in pa skittle bomb. Tukaj za mano je lokal Mokra mačka, kjer sprežejo izjemno limonino pito. Pridite probat, če boste kdaj v Kopru, to vam res priporočam, zadeva je top shit. In to je bila tudi asociacija za naš lemon tart. In smo rekli, to moramo narediti, tako kus moramo narediti. In evo ga, tu je. Jaz se bom sicer stopil na sonce, ampak je vreden. To morate probati. Svežina limone povezana s kremnostjo pite in maslenga piškotka. Nekaj taga bi jaz temu rekel. Težko je dejansko definirati. Gre za kremno sadno poslastico, ki vam bo, če ste ljubitelji kremno sadnih okusov, definitivno všeč. Če niste ljubitelji kremno sadnih okusov, če ste ljubitelji samo sadnih okusov, dejte vsem probati, vam priporočam, ker zna biti, da vas bo zadeva prevzela in boste postali ljubitelji kremno sadnih okusov. In drugi okus, zaradi katerega smo danes tukaj, skittle bomb, bomba skittlesov, bam, ko bi si zaril polno pes skittles bombončkov v usta. Evo, tukaj pred vama so skittles bombončki. Ja, skittlesi so bili nekje asociacija za ta skittle bomb, nekje na vdih za ta naš skittle bomb okus. In evo, da naredim en smell test. Definitivno jagoda, limeta, malina, limona, črno grozdje, tole mi šprica v nos, poln sem že skittlesov. Že takoj, ko daš na jezik, kusiš bolano, sadno poslastico. Top shit za vroče poletne dni, take, ko je danes. Jaz se grem nekam ohladiti, resno, jaz moram se več v morje, ker če se ne bom, bom postal en velik stopljen skittles. Tako da, jaz pa zapuščam, upam, da ste doma na kauču, da se hladite pod klimo ali kjerkoli že ste, da vam ni tako vroč kot men tule ali pa da imate tako priložnost, kot imam jaz zdaj, da se grem vreč v morje. Vsega vidno. Čau!